Dogovor o preselitvi so aprila 2007 soglasno podpisali prebivalci Vrbine, občina Krško, Gen Energija, Jedrska elektrarna Krško in Agencija za radioaktivne odpadke. Podpisniki so se strinjali, da se območje naselja dolgoročno uporabi v energetske namene ter za zaokroževanje poslovne cone Vrbina in tehnološkega parka. In Gen Energija je videla v tem prostoru seveda svoj dolgoročni poslovni interes. Ne nazadnje smo se tudi preselili v Vrbino, kar kažemo v praksi. In pa seveda dolgoročni cilj, da pridobimo zemljišča v okolici energetskih objektov za našo dolgoročno uporabo. Stekli so pogovori z družinami in leta 2008 sklenitev sporazuma med Gen Energijo in občino. Največjo vlogo je imela pri pridobiti zemljišč, se pravi iskati lokacije, potem pri sami ureditvi oziroma prostorske ureditvi, umestitvi teh objektov in pa seveda pri izgradnji kanalizacije oziroma kompletne infrastrukture. Skupno smo vložili okoli 370 tisoč evrov za ta konkreten projekt. V nove domove se bo preselilo 14 družin. Prve tri so ključe novih stanovanjskih hiš danes prevzele v Leskovcu pri Krškem, 8 se jih bo preselilo v prihodnjih 2 mesecih, 3 pa v drugi polovici prihodnjega leta. Imeli smo možnost izbire lokacije, tako da mislim, da bomo kar vsi zadovoljni. 5 družin se bo preselilo v Leskovec pri Krškem, 4 v Krško, 2 v Dolenjo vas, preostale 3 pa na Jelše, na Goro in v Kostanjevico na Krki.